Lep pozdrav, moje ime je Jože Miklac, danes bomo skupaj z sodelavcem Romanom Štabucem vam ali kap vinske trte. Vse prisrčno vabim k poslušanju. Prosim vas bi, če bi izklopili mikrofone, ker lahko motijo sama predavanja. Prav tako lahko napišete vprašanja na chat, pa bomo na koncu odgovorili. Tudi mogoče tudi po mojem predavanju, pa tudi potem po Romanovem predavanju postavljati vprašanja v živo, tako da smo v bistvu na voljo, da vam odgovorimo na vprašanja. Jaz bom napravil čisto na kratek uvod o boleznih lesa vinske trte, gre za podobno predavanje, kot ga je že izvedel lansko leto za svetovalno službo dr. Ivan tako imeno dendrologijo, se pravi z postopkom izžaganja obolelega lesa iz debla in pa tudi prve rezultate po letu dni po prvi takšnem ukrepu. Kaj so seveda, pred bi pričel z samim predavanji, bi vas seveda spomnil, da je bilo lansko leto, mednarodno leto varstva rastlin, ki pa seveda se zaradi COVID-a, zaradi pojava te bolezni, tudi premaknilo v leto 2021. Dejstvo je, da je geslo mednarodnega leta zdravja rastlin, varujmo rastline, ki so naš vir življenja. To za nas agronome in tudi vas, kmetovalce, je zelo znana gesta, ki jo seveda upoštevamo pri pridelavi ena takšna gesta, ki jo moramo upoštevati. Bi pa seveda se sedaj osredotočil seveda na neke vzroke, zakaj je prišlo do zakaj se pojavlja ta bolezen. Mogoče sem malo bolj omejil na severovzhodno Slovenijo, v katero področje služba za varstvo rastlin jo tudi pokrivam. V zadnjih 15 letih seveda mi opažamo v naših vinogradih vedno večjo škodo, ki jo povzroča te bolezni. Gre tudi za vinograde, kjer imam lahko 10 ali več procentov trt z bolezenskimi znaki in seveda to takšna stopnja okužbe in nam že lahko tudi ogroža gospodarnost same pridelave. Ob seveda vseh drugih boleznih in pa škodljivcih, ki se napojavljajo, kot recimo trsne rumenice, uidi peronospora, zatiranje ameriška škratka, v celotnem svetu, po drugih podatkih pa samo Francozi govorijo, da bi naj imeli gospodarsko škodo od te povzročeno te bolezni milijardo dolarjev. To sicer približno tudi milijarda evrov. Spravi, različni podatki nam govorijo, da je ta bolezen resnično zelo pomembna, kaj ti vpliva seveda na gospodarnost. Zakaj seveda povzroča izgubo pridelka? Zaradi propadanja samih rastlin, ne, tukaj nastanejo dodatni stroški zaradi sanacije ali tudi zaradi podsajevanja novih trt, čakanja na, da te trte ponovno zrastejo, da pride govorili kasneje,
vpliva na samo kvaliteto in kako tudi na kvantiteto, kvantiteto delka, vpliva naprimer na sladkorno stopnjo, na pH, vina, mošta oziroma vina, vse to ima lahko vpliv z klimatskimi spremembami. Mi, ki se ukvarjamo z varstvom rastlin, spremljamo mnoge bolezni in škodljivce, in seveda predvsem pri škodljivcih lahko opažamo izredno podaljšan let je bil pred 30 leti. To se nam dogaja tudi z vegetacijo vinske, vinske majo, sedaj prva tretiranje služba napoveduje že tam okoli med 10. in 15. majem na Primorskem, običajno že se lahko zgodi tudi v začetku recimo električne škare, s katerimi lahko tako rekel, iz matičnih vinogradov in drugi znak pa je seveda, da pride do sredi poletja, lahko do nenadne zastavitve rasti, trta se začne sušiti, zgleda tako, lisi izgleda tako, da bi jih polili z vročo vodo, poparjeni, in pri koncu avgusta listje prične odpadati, se posuši in odpada tudi grozdje, se suši, bom rekel, nadaleč, izgleda tako, kot da je bilo in odpadajo. Imamo seveda na, oziroma propadajo, ne. Imamo na tem tako videti, se pravi, nadaleč, dejansko, kot nos paravinske trte. Na samih groznih jagodah, takšne drobne črne točke ali pegice, to so značilni znak, da da se seveda nahaja na v lesu les različno obarvan. Les je strhnel,
ni več tukaj odsotno prevodno celiče. Imamo pa tudi tako imenovan črno obaran les. Dejstvo je seveda, kot bom povedal kasneje, več različnih povzročiteljev sočasno lahko okuži to trto in delujejo. Osmega leta naprej. Povzročitelji so je tukaj več različnih gliv, najpomembnejši so pa seveda ta Fomitiporia mediterana, Ranea, Femoniela, Chlamydospora in ta se pojavlja seveda v starejših vinogradih, starejših trtah. V mladih vinogradih lahko najdemo tako imenovano Petrijevo bolezen, to je recimo vinogradih starih do 5. leta in seveda to najdemo pod različnimi sinonimi kot Young Esca, Young Wine Decline, Grape Vine Leaf Strip, učitelji so isti in pa tudi druge gribe. Na starejših trtah lahko najdemo tudi eutipozo, ki povzroča gliva eutipa lata in druge podobne gliva, v angleškem jeziku je to ime eutipa dye black. In pa seveda poznamo še propadanje zaradi gliv iz rodu Botryosferia, tudi tu se ta bolezen se nahaja na starejših trtah, je pa to sinonim. Njimi povzročitelji so različne vrste gliv iz rodu Botryosferia. Če si pogledamo eutipozo, verjamem, da vsi vinogradniki ste že to v svojih vinogradih bolj ali manj videli, da v pomladanskem času, tam v mesecu juniju, nekatere trte kažejo takšne značilno, rekel, vilasto razrast, poganki, ki izraščajo, imajo izredno kratke internodje, listi so takšni bledikasti, nenormalne oblike, obrjeni v bistvu navzgor in pa seveda prisotna je kloroza. Zgleda kot neke vrste, a pa rast trsta je podobna grmu. Je seveda zagljivo vrste eotipa lata, ki je v bistvu sodi v Ascospores. Če bi to prerezali, da je bilo takega, bi videli, da je da se ob samem olesenelem delu debla nahaja takšno črno obarvano tkivo, za katerega značilno, da gre za to infekcijo, za to glivo. Pri glivi iz rodu Botryosferia so prvi bolezenski znaki na trti takšne nekroze, pri čemer pač od same eske ali kapinske trte se razlikujejo te nekroze potem, da na listih ni tega značilnega rumenega robnega tkiva ali belega robnega tkiva pri posameznih sortah, ampak gre kar za neposredno odbiranje same listne pa delo listne ploske, ki je omejeno med listnimi žilami. Gre bistvo za tako imenovano počasno kap vinske trte, ki jo povzroča vsaj 21 vrst gliv iz tega rodu. Dejstvo je seveda, da opazimo podobno, kot sem pokazal naprej, smo snetko v obliki takega črno rjavo obarvanega tkiva, ko tako trto odrežemo. Predvsem na Štajerskem se ta tip bolezni dosti krat pa pogosto pojavlja na sorti Sauvignon, tudi to so posnetki iz
sorte Sauvignon. Dejstvo je pa seveda, da take trte več let kažejo bolezenske znake in seveda tukaj vinogradnik dolgo, bom rekel, na daljši je pa v boljših vinogradih opazimo, pa v bistvu bolezenski znaki so podobni kot pri kapi vinski. Črnih na samih jagodah, pa seveda take gljive, ki so tukaj naštete. Vede pa je porušeno, vse tam, kjer se kaže simptomi, kažejo znaki. Kdaj seveda prihaja do okužbe? Do okužbe prihaja običajno, pa vedno, v času rezi, zimske rezi. Kaj se mi seveda zadnja leta soočamo? Zadnja leta se soočamo, da so naše zime sorazmerno zelo mile in vinogradniki praktično čez celo zimo režete trto. Bolezenske znake, pa recimo trte, ki tudi ne kažejo bolezenske znake, pa so tam prisotne velike bile rane, potem seveda lahko se preko zraka in v času padavin prenese, to so večino askospore, na sveže rane, ki jih napravimo pri sami rezi. Tu so dovolj, da so temperature tam od 5 stopinj naprej, odvisnosti pa seveda od gljive. Na to se seveda zgodi infekcija, se pravi vdor skozi te rane, in pa seveda mi nekaj let ne bomo opazili, da bo prišlo do simptomov. Se pravi, se bo tam gljiva raznoževala, razvijala in seveda po določenem času bo lahko prišlo do bolezenskih znakov. To nam seveda kaže tudi ta grafikon, kjer seveda vidite, da običajno do 5. leta ne kaže neki bolezenski znak, a pa recimo minimalno, to pa se začnejo ti bolezenski znaki naglo dvigovati do 10. leta, od 10. leta naprej, pa bom rekel do 15. leta, je pa pojav teh bolezni lesa, bom rekel, skoraj eksponenten. Na to pa se seveda ponovno umiri. Kot sem že omenil, dejstvo je seveda sledeče, da gljive delujejo ena ob drugi, se pravi neke vrste sukcesiji. Prvo delujejo gljive iz rodu Phea acrimonium, klamidosporom in pa alelofilom. Te bistvo porušita imunski sistem rastline, preprečita, recimo pa neutralizirata nastanek fenolnih
snovi, to so obrambne snovi rastline in se s tem seveda omogočita vdor še tudi drugim glivam. Največkrat se to potem zgodi, največkrat dokonča delo ta gliva Fomitiporia mediterranea, ki je v bistvu tisti dejavnik, ki največkrat povzroča potem odmiranje teh okuženih trt. Pomembno seveda vedeti sledeče, da vsako leto se delajo te raziskave na to temo in seveda lahko, da so to že zelo stari podatki. Kaj je seveda tisti iniciator, da pride do tistega preklopa, da se pojavijo bolezenski znaki, ker smo seveda rekli, da je v vinogradu kar precej trt, ki seveda ne kažejo bolezenske znake, so pa okužene. To je predvsem vodni in temperaturni stres, ki pa je, bom rekel, v zadnjih letih pri nas precej pogosto prisotno, se pravi, imamo, pojavljajo se nam pomladi, a pa recimo začetkov poletja, padavinska obdobja, ko pade v kratkem času po 50 ali več litrov padavin, na to se pa temperature dvignejo na 30 stopinj že v vodnemu in temperaturnemu stresu. Največkrat seveda opažamo, da se ta bolezen pojavlja na sorti Chipon, Sauvignon, ki so v osnovi bolj bujne sorte, in pa seveda na laškem Rieslingu, ki sicer ni tako bujna sorta, ampak z tega vidika je bistveno bolj odstopa. Seveda se pa bolezni pojavljajo, pa bolezen se pojavlja vedno več, vedno bolj pogosto v letih, ko je pomlad in pa zgodno poletje. Je ta pojav bistveno bolj pogost. Tisti, recimo neke zaradi kot posledica pojava bolezni, tista oblika, ki se pojavlja vsako leto na istih trtah, je kronična oblika vinske trte. Na listi se pojavljajo te nekroze, ki so obdane z rumenim nekrotičnim tkivom. Listne zile so še zelene. Zakaj je to? Glivice izločajo toksine, ki prihajajo v liste in tukaj prihaja do teh znanih omenjenih simptomov. Omenil sem še te drobne črne pike, ki se pojavijo na samih jagodah po mehčanju. To je lahko v tej, bom rekel, malo hujši obliki, lahko tudi zamenjalo to za kako okužbo za pozno pronosporo. Jagode lahko tudi počijo, tako da bi lahko to zamenjali z uidijom in seveda normalno že prej sem omenil, da okužene trte kaže direktni vpliv na kvaliteto in kvantiteto samega pridelka. Pri akutni obliki kapi vinske trte, trta propade v istem letu ali recimo najkasneje v dveh letih. Nenadoma se začne trta kar venet in pri obeh oblikah, če seveda les bi
prerezali, bi videli, da je les trhel, temneje obarvan, to je v bistvu okužen. Za prevod. Rezati, se pravi, to pomeni, da si jih mi poleti, ko nas to pri nas to lepilo kot tako belo obarvano, kajti te velike rezne ploskve so lahko tudi več tednov vdorno mesto za te gljive povzročitelje. Seveda bi bilo najboljše, če se pojavijo simptomi, da take trte lahko odrežete na samo glavo in pa seveda priporočilo je sedeče, rez se naj reže v suhem vremenu. Ne takrat, ko so rozge mokre po padavinah ali ko so napovedane neka daljša časovna deževna obdobja. Kot sedaj, recimo minus 7, minus 8, nato pa nastopi nenadna otoplitev. So seveda izvajali pet potrebno razkuževati. Tudi oboleli les, v primeru, da ga odrežemo, bi bilo potrebno predvsem deblo ali te debelejše krake, bi bilo potrebno iznesti vinograda in jih tam zažgati, ne jih, bom rekel, domače rečeno, zmulčiti. Seveda vidite na tem spodnjem posnetku belo rano, ki je nastala z rezjo in ta je lahko več tedno, kot sem že prej pomenil, vdorno mesto za različne vrste gljiv. Pravi, izogibamo se velikim ranam, razkuževati je treba orodje, tu je recimo dovolj, da razkužimo z recimo 70% alkoholom in pa seveda na koncu potrebno je saditi zdravi trsni material. In pa seveda tudi, kot sem menil, odstranjevanje obolelih in propadlih. Zdaj, od kemičnega varstva je od lanskega leta na voljo fungicid z imenom Vintec, ki je na podlagi antagonistične glive Trichoderma atrovidie, sev SC1. Kaj je seveda, zakaj govorimo o antagonistični glivi? Če mi vsakim pripravkom poškropimo te debele rezne ploskve, potem seveda se tukaj naseli ta gliva in preprečuje vdor teh naših škodljivih vrst gliv, ker je seveda zasedla prostor, življenjski prostor in seveda s tem hrano. Tu so navodila, se pravi, sredstva se lahko uporabljajo in v trsnicah, kakor tudi v vinogradih. Kaj bi seveda tukaj poudaril? Da se seveda tretira takrat, ko so temperature vsaj 10 stopinj. Vsaj temperatura mora biti 10 stopinj, vsaj 5 ur in pa vlažnost listja 70, vlažnost zraka vsaj 70% odstotkov.
To je zelo pomembno, ker na splošnem primeru seveda se gliva ne bo mogla naseliti, če bomo vskopili pri nižjih temperaturah, in pa vsaj dva dni po tem tiranju sme priti do zmrzali ali ne sme deževati. Se pravi, to pomeni v, čisto v naši praksi, da s sredstvom, če bomo, recimo, če smo danes rezali, to sredstvo ne deluje, ne? Tam, kjer se še v bistvu dejansko bolezen ni pojavila. V vinogradih, kjer se bolezen pojavlja, ker imamo mi trte, ki so, bom rekel, okužene, pa ne kažejo bolezenskih znakov, dejansko sistem, kaj dosti ne bomo mogli pomagati. Ne? Se pravi, lahko se bo na teh asimptomatičnih trteh pojavili bolezenski znaki ali pa tudi ne. Se pravi, s temi samo preprečimo vdor škodljivih vrst gliv, ne zdravimo pa same trte. To morate seveda vedeti. Dobeno sredstvo, tudi v tujini so na voljo, še eno sredstvo, tudi tisto sredstvo ne zdravi trte. Se pravi, samo preprečuje vdor škodljivih vrst gliv. Tako da to morate vedeti. Druge načine, ki bo kolega Roman predstavil, v nadaljnih predavanjih, je seveda mehanično odstranjevanje nekrotičnega trhlega dela debla. Gre seveda za po cel, običajno to lahko celo po cele, zdolž celega leto po tretiranju trta praktično normalno se zaraste in raste naprej. Rečem, obdelal med 15 in 20 trt, kar je v bistvu kar zelo dober rezultat. Mi smo rabili v bistvu na dlje časa. Kaj izvajate ga, najbolje, da ga izvajate sredi poletja, takrat, ko se bolezenski znaki pojavljajo, takrat je vroče, vi pa morate biti seveda primerno zaščiteni. Se pravi z čelado, z ščitom, s slušalkami, z zaščitno obleko, čevlji in pa rokavicami, da seveda ne pride do poškod. In pa seveda morate imeti, bom rekel, majhno žago, ne tisto, ki jo imate za podiranje. To bilo seveda treba poudariti, da za take namene uporabljamo, ne uporabljamo sintetičnega olja, ki s katerim mažemo verigo motorne žage, ampak to bio razgradivo olje. Ne? Drugi način je seveda, da vodi, da rodnih vinogradih in kaj delati v mladih vinogradih. Niso pa seveda te rešite enostavne. Za na konec seveda ena gesta iz mednarodnega leta zdravje rastlin. Podpiramo zdravje rastlin ter vlagamo v razvoj in raziskave na tem področju. Mi se seveda na tem področju močno trudimo kot služba za varstvo rastlin na Kmetijsko-gozdarskem zavodu. Izvajamo različne vrste poskusov,
na vinski trti, kot tudi na drugih rastlinah, in s tem seveda rezultate, ki jih pa dobimo, pa poskušamo neolepšane. Da vam jih predstavimo, da seveda potem morebitnih napak, ali ki smo mi storili, ne delate vi na, mi smo jih storili mogoče na manjših površinah, ne delate vi na večjih površinah. Tako, hvala lepa za poslušanje, jaz sem bil kratek, sedaj bi pa predal besedo kolegu Romanu Štabucu, ki vam bo povedal še o rezultatih tega poskusa. Hvala lepa. Roman. Ja, lepo pozdravljeni. Hvala lepa, Jože, za to je znanstven pristop, za zelo zanimive stvari. Predstavljam. Ja, vse bom tako je. Takole, samo trenutek. Takole, se slišimo, se vidimo. Hvala enkrat, Jože, da si dal zelo dobro osnovo za našo predstavitev. Namreč mi bomo prikazali en takšen poskus, ki smo naredili leta 2019 v STS Ivankovci. Je pa res, da smo to delali za firmo Eurobix s gospodom Janetom Zorkotom. Zato bi jaz prosil, jaz bom v 15 minutah to sigurno končal, pa bi prosil potem, da bo še gospod Jani Zorko v 10-15 minutah predstavil svoj izvedbeni del, predvsem toliko tudi finančno, koliko to stane oziroma sama izvedba, kar je zelo zanimivo. Namreč gospod Zorko je na tem, bom rekel, pionir, kaj se tiče tega. On je pravzaprav prvi pripeljal tole dendrofikacijo, mi smo jo potem pa nadgradili in skupaj smo potem naredili tale poskus. Je pa res, da je bilo to vse pod taktirko gospoda Jožeta Miklavca, magistra, ki je potem tudi ta poskus nam pomagal, bom rekel, nastaviti. Skratka, jaz bom se malo v 3 minutah do 5 minutah dotaknil ESKE, ki jo je Jože sicer povedal, mogoče bom povedal na drugačen način, bom dopolnil določil njegove stvari. Poglejte, tu je postavljeno se vprašanje pri tej sliki, ali je to brezizhodna smrt trte ali je to ozdravljiva bolezen. Namreč, to je tako kot pred 20 leti rak, danes pa so določene oblike raka, bom rekel, povsem običajna bolezen, katera je pač medicina tudi 90-25% bom rekel, rešuje. Skratka, ni več tiste, bom rekel, tega smrtnega straha, kot se temu reče. Torej, vzroki širjene ESKE po svoje bi lahko rekel takole, da je to nehote, in to je, bom rekel, kar trsni čas, to se tudi Francozi pravijo, torej čas od infekcije pa do čas do prvega vidnih znakov je včasih traja tudi 5, 10 ali pa 15 let lahko. Veste, to je gliva, gliva ima svoj micelij, micelij rabi svoj grozotni čas včasih, zelo hitro včasih pa tudi kasneje. Skratka, ali pa ne vede, to pa smo predvsem vinogradniki, ki pri rezi z velikimi ranami omogočimo vdor in širjenje ESKE. Tu bi vas opozoril eno stvar, imamo izjemno dobre predavanje, izjemno dobre predstavitve, kako pokažemo, kako je trto moraš pomlajati, ne pa je pohabljati, da je trta, res vinske trte, je pravzaprav delanje vsakoletno rihtanje njene frizure, ne pa da je rezanje prstom nog ali pa rok. Ne. Skratka, poglejte, s to sliko ste tudi že prividli. Kaj pravzaprav vidimo tukaj noter? To je takozvani micelij, takozvane žiriče, epicenter. To bom rekel, ali je so srce ali pa možgane. Tu je večletni razvoj glive. Zelo podobno je to v tem najbolj hudim človeškim bolezni, ki rabi tudi 15, 20, 30 let, bom rekel, da se razvijo in potem udarijo ven in potem vidimo te vidne znake. Skratka, tu morate vedeti, gliva je, bom rekel, ena izmed najbolj starih organizmov, ki se na tej zemlji. To so, včasih imajo tudi grozotni razvoj, idite se na internet pa si pogledajte, da so največje glive, pravzaprav imajo kilometre in kvadratni
Na trtek, ali tukaj naredimo, to je v roku 24 ur se to zgodi, to smo v lanskem letu točno videli pri sorti Sauvignon, vse je bilo v redu, naslednji dan pridemo, pa je trta bila takšna skoraj, ali pa vse največ 48 ur, to nijemo kaj za pomagati. Kaj pa tukaj? To je delna kap, nujna takojšna pomoč in tu se točno vidi, če je vinogradnik hiter, bomo pokazali s tem načinom, lahko te stvari, bom rekel, v veliki meri sanira in skoraj, bom rekel, tudi lahko do 100% rešuje te probleme. Skratka, odstranjujemo, bom rekel, tole problematičnost te neozdravljivosti. Torej, reševanje ESM, kot je bilo rečeno, s preventivnimi ukrepi, apsolutno. Potem je pomembno, kot je bilo rečeno, da trte označimo. Ali jih izkrčimo ali pa odstranimo. Zdaj pa se postavimo vprašanje, ali jih lahko ozdravimo. In mi smo se postavili predvsem na to vprašanje, ali lahko trte ozdravimo. Vse imamo že pravzaprav, poglejte si, leta 1920 se je bila Ravas pa Lafon v Franciji, ki sta ta postopek, bom rekel, čiščenja trte, ali ki jo je postalala potem Simoniti Pasirč v Južni Tirolski 2016 ime dendrokirurgija. Izkušnje iz preteklosti, če pogledate, stara slovenska vzgoja ni poznala žagice. Torej bo treba iti 100 let nazaj spet v svojem razmišljanju. In pa opazovanje samozaščitnih dojevanja stare trte. Idite si na len, pa si pogledajte staro trto, ki je stara, najstarejša žlahtna trta, ki je stara več kot 400, med 400, 500 leti in je votla v bistvu. Vse stare trte so votle. Pomeni zrak in tak naprej. In to je smrtni sovražnik za glive, je sonce, je toplota in je suh zrak. To so nič novega zmišljujemo, ampak dopolnjujemo stvari. In to nam je gospod Jani iz Euroviksa Zorko izjemno, izjemno pomagal, odpira oči in smo potem skupaj določen stvari naredili.
Se slišimo? Zdaj se slišimo, gospod Roman. Ja, se slišimo. Zdaj pa ne gre naprej. Se slišimo. Ok, v redu. Torej, izvedba dendrokirurgije, kot sem rekel, v suhem in, ali pa v hladnem, predvsem pa ne sme biti dežja. Torej, jaz vedno sprobavam tole gobasto tkivo, ko je velika rana, potem zgre s takim šklinom in včasih tudi do 15-20 cm pade not, pravzaprav in točno vem potem, kje lahko začnem z izvorom. Potem gre tako zvani izrez gobastega tkiva. Tu jaz zarežem, tu je zdaj najnovejše, kaj sem pač ugotovil, da zrežeš v obliki klina. Izrežeš in izluščiš srce. Res prav ga izrežeš, izluščiš ga lahko en takšno, kje pa vem, pade. In potem seveda je takoj sledi ali čiščenje po deblo, to, ko bo potem gospod Jani Zorko pokazal, po deblo, ali pa penetracija, tudi to je možno, obvezno pa mora biti razkuženje ran, torej tu pa bo treba veliko še bodoče narediti, tu niso stvari še dokončno urejene oziroma ugotovljene, skratka tu je, bom rekel, odprta stvar za vse nas, ki na tem delamo. Torej, pred posegom obvezno razkožilo verige žage, jaz imam potem tisti na pumpico, kot imajo gospe, tisti politrsko in potem imam tale 70% alkohol in razkužim, po posegu pa razkužim z tem alkoholom tudi rane trte. Torej, rane obvezno zaščititi razkožilo in prekrivka nujne bodoče raziskave. Vsekakor, kot bo Eurovix vam pokazal, oziroma Jani Zorko, je ta trihoderma ena, ki se je pokazala izjemna pri poskusu. Skratka, poskus smo naredili 6. septembra 2019 v STS Ivankovci na sorti Sauvignon. Bilo je vključeni 321 trt Sauvignona v 5 vrsta, zesko pa je bilo okuženih 54 trt, kar je pomeni 17%. Sicer po sistemu naključnega izbora smo označili različne barve in sicer najprej je gospod Eurovix je bil z premazom trihoderma, potem je Eurovix brez premaza, torej pomeni je izrezal vse brez premaza, potem penetracija z premazom, to pomeni, da je penetracija skupaj z trihodermo in pa penetracija brez premaza, to pomeni, da se samo urezal in kontrola je pač bila takšna. Skratka, naša filozofija je bila naslednja. Vedeli smo, da bo najboljša stvar tista, ki je s premazom trihodermo, ker to tudi po določenih raziskavah in vse te stvari tudi potem preko Euroviksa smo to ugotovili, ampak smo rekli, glej, dali bomo še dva zanimiva poskusa, ko samo penetriraš, da dovedeš samo sonce oziroma zrak, kako vpliva na tole. In zanimivo je, tako je bilo potem v teh vrstah, vseh teh vrst, kot vidite, prva vrsta, 59 in tak naprej, skratka, vsako vrsto smo potem tudi pogledali in označili te različne stvari in potem tudi upravili. In zdaj, kakšni so bili rezultati? Samo dve stvari bom pokazal. Poglejte, ko je bilo septembra 19. leto, smo potem konec smo potem v leto 2020 tole stvar ugotovili eno leto po tistem in smo ugotovili tam, kjer je bilo za trihodermo in pa izrezano vse, je bilo 91,67 trt, ki je bilo prej okuženih, ki so kazali znake, ko smo jih prej videli po slika, je postalo, bom rekel, zdravih in so normalno rodile. To je zanimivo. Tam, kjer je bilo brez trihoderme, je bilo že 66%. Pomeni, da je trihoderma toliko pomeni, da je že plivala. No in potem, tam, kjer smo uporabili kjer smo samo penetracijo, je bilo 33 in tem, kjer je bilo z Eurovix premazom, pa je bilo 14,30. Zgleda, da je tu bila tako mala reža, da enostavno, ko smo z tem čopičem not štrihali pravzaprav, ni bilo takšnega efekta. Moram pa povedati, da smo pa na novo ugotovili spet 25 novo okuženih trt, tako da je tipičen znak. SK je tisto, ko vi vidite enkrat,
bom rekel, vidni znak, vidite, da je vinogradov vsaj še lahko tudi desetkrat več okuženih trt. In bojo rabili še nekaj let, da kljub temu, da obnovi infekcije, več ne bo nove infekcije, bojo še tudi pokazali se na določenih trtah, ki so bile okužene, ampak še niso kazali znake, da imajo znake. Torej, z drugim, če pogledate malo taj grafokon, procent zdravih trsov, je bilo 91%, 67% je bilo z premazom, potem tukaj z brez premaza in potem je bilo tukaj z brez premaza 33%. Skratka, tu smo mi nekako, hipoteza je bila, da bi na Eurovix imel od 60% do 80%, bom rekel, učinkovitosti, kar se pa tiče tega našega načina, samo penetracije, ker to pa gre strašno hitro, to lahko nariš, samo ko presekaš, to je izredno hitro, pa to pravzaprav zna vsak narediti, ne? Je pa zelo pomembno, da najdeš izvor in potem to narediš, je pa bilo približno 30% do 40%, kar se je pokazalo, da je nekoliko manj. Je pa ena resnica, to vas moram opozoriti, potem, ko mu poslika gledali, veste, tudi tam, kjer je bilo prerezano, je bilo vse zdravo, samo tu pa tam so kakšni znaki bili na kakšnem spodnjem listu, ampak smo rekli, nič, moramo biti rigorozni, je znak SK, pomeni, da je negativno. Čeprav je na tistem trti bila pravzaprav že skoraj normalni predelek, tu pa tam kakšen listek je bil še, bom rekel, okužen za SK. Skratka, procent okuženih. Seveda, tu se vidi, da na kontroli je vse ostalo in pa procent okuženih najmanj je bilo seveda potem na Eurovix premazu. Torej, kakšne so opozorila, še enkrat povem. Absolutno nulta toleranca do eske mora biti vinograd. Trsniče in vinogradniki, to je izjemno pomembno. Tu ni kaj. Kar se tiče razmnoževanja, absolutno ne pride poštev, da bi bilo kakva toleranca. Esko lahko jemljamo kot bolezen, ki se lahko tudi uspešno pozdravi. To je najpomembnejše sporočilo mojega dela in pa sporočilo gospoda Janeta Zorkota, da se lahko uspešno pozdravi. S tem, da mora biti dosledna zaščita ran večji kot 2 cm, torej iskanje ustreznih zaščitnih sredstev, ki te ekonomično ne ovirajo pri hitrem delu. To mora biti absolutno jasno. Potem način rezi, ki preprečuje vdor nastanka eske, rez brez žagice ali mehka rez, sočutna rez ali ovaj novi stari zgojnih oblik, lahko da bo spet druge zgojne oblike, predvsem kordonske zgojne oblike, kjer ni večje rane kot enoletni les na dvoletnem lesu. Torej, vsekakor še vedno iščemo optimalne rešitve in pa, kar je zelo pomembno, ampelotehnične rešitve za zmanjšanje pogoja nastanka eske tlačenja, biodiverziteta, mikrobiološko delovanje v teh in tako naprej. Skratka, to sliko ste že videli, ampak tu vas opozarjam, da krčitev trte je iz znanstveno potrjeno, da je 3-krat dražje, kot je izsek, kot je, ker časa smo rekli, poseke od strani in ni res. Namreč, veste, potem, ko bo gospod Jani Zorko povedal o ekonomskem in tak naprej, sicer so velike cene to, ampak ko pogledaš pravzaprav tisti, kateri se tržni vinogradniki potrebujete, če imate pravo ceno za svoje vino, potrebujete svoje vino takšno, kot ga trg potem zahteva. Poglejte si te slike, to je potem čiščenje kompletno, to je potem čiščenje še kompletno, tu je samo penetracija, v bistvu lahko prerežeš takole. Skratka, to je samo takšna zareza, kot je bilo v bistvu, ne. Sever-jug smo vedno delali, oziroma tam, kjer je sonce, prije direktno not, to je zelo pomembno. Zdaj, če bi jaz delal še vodoče, kot smo delali, bi tukaj naredil klin in bi prvo poiskal esko v čisto in potem naredim še penetracijo. To je ena takšna, bom rekel, stvar za bodoče. Poglejte si tole, to je bila penetracija, ampak tu pa tam še kakšen list, v bistvu pa se že na grozd tudi poznavi, ampak tako se potem vidi pri minimalnih, bom rekel, kužbah. Tukaj vidite ta spodnji list, pa tole v bistvu pa trta že popolnoma zdrava. To pa je bilo lansko leto, bom rekel, slikano, to je pa v roku 24 ur, ki prije na šipono, pa na kakšne takšne. In to je potem na grozdju, kot je bilo pokazano. Skratka, jaz sem s tem končal, hvala za vašo pozornost. Zdaj bi poprosil gospoda Janija Zorkota. Jaz se upravičujem, če je prišlo do kakih ljubih nemoten, ampak gledajte, pač tehnični problemi so. Zdaj pa jaz se vam zahvalo, bi pa prosil gospoda Zorkota, da nadaljuje. Prosim lepo.
Gospod Zorko. Gospod Zorko. Lepo pozdravljeni. Se čujemo? Se slišimo, vse. Ja. Zdaj, če lahko mi date, da delim ekran. A malo, da vidimo, če dela. Evo, imamo. Upam, da se slišimo. Da vidimo, še začnemo slajčev. Torej, gospod Miklavc in gospod Štabuc sta pred mano že kar precej povedala. Jaz se bom fokusiral bolj na prav demonstracijo čiščenja, to pomeni kurativa, in potem pa tudi naše izkušnje, kako lahko pri preventivi delamo, kako lahko preventivno delamo. Torej, še v kratkem, kaj je ESKA, ti klasični listi, tu noter so različne glive, zdaj si jih že več kot 100 našli, in te glive so dejansko naravni proces. Na začetku smo mislili, da je bolezen, zdaj pa vemo, da brez ESKE ne bi bilo cikla v naravi, samo pač ne sme priti na zdravo trto. Zdaj tu še en primer, na desni strani so slike z ESKO, to so na rdečih sortah. Marsikdo se ustraši, da ima ogromno ESKE, pa v bistvu pomankanje magnezija na rdečih sortih se kaže tak, pomankanje kalija se kaže v taki obliki, teda ni nujno, da je vedno ESKA, ampak v zadnjem času jih če dalje več. Zdaj še enkrat bomo boljše povedati večkrat, kot pa premalokrat. Kombinacija preventivnih ukrepov je tisto, kar za enkrat pač lahko delamo. Ena od teh stvari je izpodrivanje z antagonističnimi mikroorganizmi, to je tirihoderma. Naslednja je izogibanje stresu, zagotavljanje ustreznih hranil, izogibanje preobremenitvam rastline, pazljivost pri rezi, ki je Roman zelo dobro opisal, da si zapomnimo, probajmo rezati izključno vsu vašimi ukrepe ali karkoli delate, da dejansko vam, upam, da se čujemo, da ne prenašate bolezni naprej. In tako je Roman že dejal, če se dendrokirurgije ne lotite, potem pač odstranite prizadete poganke ali pa odstranite od celih trsov. Pa razkuževanje, pa ko režemo ta les, če jih pulimo in ven dajemo, prosim, odstraniti to iz vinograda. Zdaj, tu bi se jaz fokusiral na zdravljenje in sicer z trihodermo. Zdaj, dendrokirurgija, ste lepo videli tam na posnetkih, gre se namreč za to, da odstranimo vse te prhle ali puhle dele v središču trte noter. Predstavljate si, to je kot pri zobozdravniku, ko je treba odstraniti vse, kar je napadeno. Mora ostati samo čisto tkivo lesa. In preko tistega potem noter, ko to očistimo, potem noter damo. Zdaj, tu imamo ene slike poskusa, ki ga delajo v Klosterneuburgu, in sicer so pri posaditvi, so trse z namakanjem, so v njih naselili trihodermo. Tu imamo kontrolo na dve od teh petih prvostopnih gliv, to je Feomenella chlamydospora in pa Diplodia seriata. In to je po 10. letu, spet na novo okužujejo, je še vedno rezistentnost 95% in pa 98%. To pomeni, po 10. in 11. letu, ko okužijo, to je kontrola, ko jih okužijo, se zbolijo, to so pa tretirane za trihodermo, ko jih okužijo, dejansko one še vedno živijo naprej. Zdaj, tu je par, kako bom temu rekel, slikic čiščenja. Zdaj bom pa z vami poskušal deliti ekran za prav fizično, kako mi to izvedemo.
Tako, upam, da vidite. Zdaj bom pa zagnal filmček. Potem, kaj se je prej govorilo, ko je Roman rekel, poiščeš stopno rano. To je ponavadi pri teh starih posušenih čepih. Dejansko stopiš in trikotno zarežeš. Noter se pokaže to nekrotično ali prhlo tkivo in tega dejansko očistiš v glavi in potem slediš naprej dol. Zdaj, na sliki vas, napično bote spremljali, kako se to čisti. Mi, to pomeni, ko delamo, ko čistimo to esko, o tem, da bi očistili 10 do 15 trsov na uro, ne upamo niti sanjati. Uspe nam narediti 4 do 5 trsov z kompletnim, pač vse, kaj naredimo. In strošek ali investicija za čiščenje je tu okrog 25 evrov po trsu. Zdaj, nekdo bi rekel, to je pa kar zajetni vložek, ampak pogledamo mi kalkulacijo. Če dobimo po trsu eno buteljko kvalitetnega vina, da recimo uspemo prodati, vsaj za bele prodajna cena govorim, tu nekje za 5-6 evrov. Ne? Zdaj, pri Romanu ste videli rezultate. Naslednjo leto vam je ta trs, vam je ta trta dala že normalni pridelek. Če vi čakate prvo leto ali vam bo naslednjo leto šlo, ste izgubili pridelek tega leta, potem, ko posadite, preden pride do pridelka, ste izgubili 4 leta. Govorim samo o pridelku, skratka skupaj 5 let, pa če imate 5 evrov po pridelki, govorimo o 25 evrih. Tako da do takrat, ko pridete, ali gremo v čiščenje, ali pa izpulimo in čakamo, dejansko je kalkulacija tu, vendar ni naš cilj, naša želja je, da čim več vinogradnikov naučimo, da oni očistijo sami svoje trte. Zdaj tu mogoče samo bi bil pazljiv, bi vas opozoril, da ko čistiš in ko prideš do svetlo rjavega, tukaj se zdaj lepo vidi na sliki, tak, da tu jeska ni prodrla dlje globlje dol. Vendar so naše prakse v letošnjem letu pokazale, da dejansko kljub temu, da vidimo do svetlo rjavega, čistimo tudi do podlage in očistimo tudi spodnji spoj podlage in cepiča. To pomeni tudi spodno glavo očistimo, ker marsikdaj se nam je eska ponovila. In tu je treba tudi, moramo biti pazljivi, da sedimo tokom, ne da gremo pravokotno, ker potem bi pretrgali, prerezali kanale. Zato pač, to je primer modre frankinje, ki je zelo zavita, ampak ji pač slediš okrog in okrog, tako da jih ne režeš. Ne? In zdaj pa pride ta, kako nanesemo to trihodermo. Ko smo mi čistili, smo seveda odpirali in prekinjali te tokove. In v te tokove nanesemo ta produkt. Zakaj pa ga nanesemo tudi v notranjo rano? Ker tu noter so encimi, ki razgradujejo celulazo, in pa mikroorganizmi, ki potem to, kaj encimi razgradijo, oni pretvorijo humus. To pomeni, da ni več te glive. Trihoderma se pa preko ran vsrka ali vpije noter v trto. Zdaj, če smo to delali pravi čas, potem mi na listje damo še hrano, zato da damo trto v komo. Ona se popolnoma ustavi in ko začne spet štarta po kakem tednu, dejansko potegne hlano iz rastline. Zdaj se bomo vrnili na prezentacijo. Tako upam, da vidite. Tako da tu imamo zdaj dendrokirurgijo, par detaljev namazati in pa dejansko dati hrano gor. Ker ko bo rastlina zaštartala, bo potegnila z listov in tukaj ima hrano. To pomeni, da probamo čim bolj zmanjšati, da še vleče prehitro od spodaj na vzgor. Zdaj, kdaj delamo mi to dendrokirurgijo? Ponavadi se začnejo prvi simptomi kazati po prvi poškodbi vinske trte, ko odpremo prvič trto. To je ponavadi po prvem vršičkanju. Ker takrat se povečajo tokovi in takrat se tudi glive potegnejo gor, in jih trta zazna. In če ti se takrat lotiš tega čiščenja,
Lahko, sploh če imaš dvojni gio, ker ponavadi na eni strani imaš, na drugi strani nimaš, ti lahko dosežeš, da dejansko na tisti, kaj je poškodovan, tam odstraniš grozdje in jo očistiš, ta desen del bo pa normalno oddelal. To je ta spodna slika tukaj. Ampak, dobro, to je bilo, kak bi temu rekel, kurativa. Zdaj, kaj smo pa mi ugotovili, ampak kaj še spremljamo, je pa preventiva. Pri preventivi, naslednji slide, tako, preventiva. Zdaj, par osnovnih pogojev pri sajenju. Mi ne moramo delati čudeže. Če teren je treba dobro pripraviti, to pomeni, tla morajo biti pač optimalna, koliko uspete narediti, stabilni material, tudi poskušate dobiti čim boljšega. Je res, da je to investicija, ampak če razmišljate, da sadite vinograd za 40 in več let, je mogoče se potruditi pa počakati, da dobite željen material, željene podlage in željene sorte. Pri sajenju v Istri pa na Primorskem še mogoče kdo tudi prakticira še jesensko-zimsko, sajenje pa v glavnem se dela pomladansko. Pa naše izkušnje do zdaj pa z biodinamiki in ekološkimi, z katerimi delamo, je luna igra kar močno vlogo pri teh procesih. Mislim, da imamo malo probleme z linijami. Konstantno mrečimo. Evo, vseo, smo že nazaj, samo da še zaženemo prezentacijo. Tako, upam, da se zdaj premika, evo. Torej, kako mi to trihodermo naselimo v te ljube naše trse? Torej, kak naredimo? Dejansko pripravimo kopel, v katere noter namočimo te trsne cepljenke. Zdaj, marsikdo pač na različne dolžine reže te korenine. Zdaj, na Primorskem sem srečal tudi, da jih popolnoma porežejo, pa bi vseeno svetovali, da ostane vsaj kakšen centimeter, dva, zato da se lahko v to korenino, v to strukturo, da se lahko noter potegne. Ne? In v tem produktu noter, ko namakamo, imamo noter aminokisline in zbrana hranila, encimske elemente in koristno mikrofloro, mikorizne glive, ni samo trihoderma, in pa tudi gliva trihoderma. Zdaj, kakšen je recept? Za 1100 trsov potrebujemo en paket Euroradixa, eno kilo mikotrika, eno kilo aminostimbija. To je za 1100 trsov. Zdaj, te produkte, dejansko jih damo v čeber, kjer imamo vodo, damo Euroradix, aminostimbijo, mikotrik, in za 1100 trsov rabimo 275 litrov vode. In to namakamo tu nekje od 12, to pomeni zvečer namočiš, naslednji dan sadiš. Ne pa imeti dlje, ko pa 36 ur, zakaj? Ker to so hranila in začnejo močno delati in lahko imajo močen von. Zdaj, pri dosejevanju, to pomeni ne pri rednem sejenju, pri dosejevanju, priporočamo, ko smo izpulili staro, da na dno sadilne jame damo te biološke pospeševalce, ki pospešijo razgradnjo starih ostankov. To je produkt biopromotor in to je 75 do 100 gramov na sadiko. Zato ker, ko mi izpulimo staro, morda nismo uspeli v celoti vsega odstraniti in ti mikroorganizmi nam pospešijo razgradnjo, da ti bolezenski sevi čim prej razpadejo in da ne okužijo nove rastline, nove trte. Tu vidimo, kako smo dajali.
to smo rekli 275 litrov na trto in potem za to tekočino, to vinsko trto tudi zalijamo. Ker ko imamo mi, zdaj če so pa recimo, da je poleti, da je malo bolj više temperature, pa vete, da ne bo dežja, pa lahko vi dodate večjo količino vode in potem za več vode zalijete trsi, če bi tako in tako že zalivali. Zdaj, pri dosajevanju smo rekli, da dodamo biopromoter krv sadilno jamo takrat, ko na novo koplješ. Ko pa imamo strojno posajene trse in nismo uspeli bioaktivirati tla prej, lahko to naredimo tudi po sajenju in s tem, da z deponatorjem zajahamo trs, ki je v sredini in levo in desno od njega dodamo v globino noter, deponiramo ta hranila, da jih bo in pa bioaktivatore, da bo je dejansko tla delala. Potem pa seveda, ko to naredimo, pa naredimo ali travno mešanico ali karkoli, zato da zapremo tla, da nam ne spira. Zdaj pa ena kratka, poleg tega, zraven tega, da naselimo noter trihodermo, damo tudi mikorizo, rizosferne glive in rizosferne bakterije in dejansko hranila. Zdaj to je poskus, ko nam je stranka rekla, da po 3 letih želi imeti korenino, korenine sorte Refošk, podlaga SO4, na globini večje kot 70 cm. To je kontrolni trs, to je pa tretiran. Tu pa vidite razdaljo od enega do drugega. Kakšne so bile razlike, rezultati po 3 letih? Boljša biološka aktivnost v tleh, lažje prodiranje korenin v globino, kompleksnejši in učinkovitejši koreninski sistem, manj težav zaradi suše, manj težav za zastajanje vode in pa več razpoložljivih hranil. Kako to vidimo? Na netretiranem delu deževnikov nismo opazili, lukne, dokaz njihove aktivnosti deževnikov, so bile samo v zgornjih plasteh. V tretiranem delu smo na globini 50 cm večje število deževnikov in dejansko če oni uspejo priti 50 cm globoko, tudi struktura, to je zdaj samo, kaj se tiče tal. V koreninskem sistemu, tretiran, netretiran. Pri netretiranem je bil en skupek korenin, vse korenine so podobnih dimenzij, ena močnejša vodna, ki je šla malo poševno navzdol, ne globoko noter in pa pod trsom je bil prazen prostor. Pri tretiranem smo imeli 2 venca, tu gor je površina, po srednji venec in spodnji venec. Več koreninskih laskov, debelejše vodne korenine in pa 5 izrazito debelejših vodnih korenin, ki so bile usmerjene vertikalno navzdol. To pomeni cilj, to je bila globina 50 cm. Še globlje noter, pa da smo dosegli več kot 70 cm po prvem letu. In pa pod trto neposredno ni bilo praznega prostora. To je samo za vaš občutek, to je kovanec 2 evra. Zdaj, prej sem se dotaknil za sajenje. Tako je tudi gospod Miklavc rekel, za kdaj se ta trihoderma lahko da na rame. Mi tudi pri sajenju rečemo, da mora biti temperatura tal, ali pa priporočamo, ali pa tudi stroka priporočanja mi, da je temperatura zemlje od 8 do 10 stopinj. Če že začnemo saditi, prvo sadimo v tla, ki so lažja, ker tam so manj mokra in dejansko se prej prime. To pomeni, na težjih tleh začnemo kasneje. Zdaj pa malo datumov za letošnje leto. Če boste razmišljali o sajenju z luno, če boste sadili februarja, je od 23. do februarja do 7. marca in optimalna sta 27. in 28. februar. Marca, 22.3. do 3. april, optimalno sta 28. in 29. marec. Če boste sadili aprila, imate 19. aprila do 1. maja, optimalni so 3 dnevi, 24, 25 in 26. april. Če sadite v maju, 16. maj do 18. maj, optimalno 22, 23 in 24. maj. Če boste sadili junija, 12. do 24. 6. je optimalno 18. 19. in 20. 6. Tako da to so take, kak bi temu rekel, pač, če uspete se dogovoriti z vašim tem, kaj vam bo strojno sadil, pa če že imate šanse, da lahko zbirate datume, probajte tu noter narediti, da vam še mati narava pomaga. Ti marsikaj narediš, ampak narava, ampak ponavadi je tista, ki da pika na i. Zdaj, tu pač, če so kakav vprašanja,
lahko mi jih pošljete, lahko me pokličete ali pa mi pošljete na mail vprašanje, pa vam lahko tudi pošljemo prezentacijo ali pa pridemo v mesecu juniju, julijo, ko se pokažejo, ko pokažejo prvi simptomi, nas pokličite in pridemo k vam in vam pokažemo in vas poskusimo naučiti, kako bi lahko te trse čisti sami. Tako da, Roman, vračam zdaj vanj tebi nazaj. Hvala lepa, Jani. Zdaj lepa bi pa prosil gospoda Sergeja Krajnca iz firme Termodron, da nam predstavi dosedanje delo z, to inovativno dosedanje delo z droni, pa tudi, bom rekel, predstavitev te sodobne tehnologije, ki bo jutri sigurno, bom rekel, kreirala pravzaprav našo vinogradniško delo. Gospod Krajnc, prosim, ne pozabiti na ton, pa še rajte, tako da se prosim lepo. Hvala. V redu. Najlepša hvala za besedo. Lepo pozdravljam vsi skupaj. Jaz bi samo potreboval še pravice za deljenje prezentacije. Če lahko, prosim. Bo? Lahko to, brez problema. Ok. Samo malo napačen zaslon. Evo ga, sedaj bi morali videti prezentacijo, ne? Torej, lepo pozdravljeni še iz moje strani. Moje ime je Sergej Krajnc, sem eden izmed ustanovnih članov podjetja Termodron, kjer načeloma uveljavljamo oziroma peljujemo tehnologijo dronov in satelitov v področje kmetijstva. Moram reči, da smo večinoma najbolj prisotni na področju poljedelstva, ampak delamo pa tudi na področju vinogradništva, sadjarstva in pa gozdarstva. Danes si bomo pogledali malo, kako te tehnologije sploh pripomorajo na področju kmetijstva in kaj smo do sedaj naredili že v praksi. Torej, tehnologije dronov in satelitov nam pomagajo pri odkrivanju stresnih stanj rastlin. Dobro, so potem tudi droni uporabljeni za recimo ciljno škropljenje in te stvari, ampak danes se bomo fokusirali na to. Namreč vse rastline v poljedelstvu in vinogradništvu in na drugih področjih imajo eno dokazano zanimivo lastnost. Namreč, ko so pod različnim stresom, se odboj svetlobe predvsem v valovni dolžini NIR infrardečega območja zelo razlikuje napram zdravi rastlini. Tega območja mi nažalost s prostim očesom ne moremo videti, zato pa imamo posebne senzorje, ki nam omogočajo te meritve in da vidimo ta stresna stanja. Tukaj bi mogoče opozoril, da se ta stresna stanja opazijo s temi senzorji že v zelo zgodnjih fazah, še preden nastanejo vizualni simptomi, katere potem lahko tako odkrijemo. Se pravi, tukaj lahko vidimo en primer. Droni in sateliti načeloma naredijo celotno sliko stanja pridelka. V poljedelstvu potem na podlagi teh podatkov detektiramo, kaj je vzrok tem odstopanj. Tu lahko recimo vidimo rdečo in zeleno barvno kombinacijo. Rdeča barva ponazoruje stresno stanje rastline. Vendar iz samo take slike ne moremo zagotovo vedeti, kaj je razlog temu stresu. Lahko je to zaradi napada bolezni, škodljivcev, pomanjkanje vode, pomanjkanje hranil, karkoli. In po dodatni terenski verifikaciji se potem pripravijo recimo v poljedelstvu ukrepi, kot so recimo za ciljno škropljenje, za dognojevanje, se pravi, da se dozirajo različne količine umetnega gnojila na pridelek, kolikor je res potrebno, da pač se na eni strani zmanjša obremenitev na okolje in pa da se tudi lahko generira prihranek. Se pravi, kako pa to?
Tukaj lahko vidimo, da se vsi ti podatki, ki se zajamajo z droni in sateliti, morajo kombinirati tudi z drugimi že bolj uveljavljenimi standardnimi metodologijami in meritvami, kot recimo tukaj imamo, da se na podlagi teh podatkov lahko izvajajo bolj ciljna vzorčanja in analize o založenosti tal, delajo se različni nitratni testi, delajo se elektroprevodnostne meritve tal, da se pridobi različna struktura oziroma podatek o strukturi za celotno od strukturi zemlja za celotno parcelo. Kar so določene te tehnologije tudi uporabne na področju vinogradništva. Na področju vinogradništva pa smo v letu 2019, v drugi polovici septembra, začeli delati prve pilotne poskuse skupaj v sodelovanju z Puklavec Family Wines. Tam smo skupaj z gospodom Herga delali na gomili pregled na cirka 40 hektarjih vinograda. Tam smo naredili celoten pregled, bilo je to sicer v drugi polovici septembra, kjer je že bila prisotna tudi peronospora, ker se ni več tretiralo proti njej, tako da smo imeli tudi še stresna stanja, ki smo jih opazili ravno zaradi te peronospore. Moram reči, da kljub temu, da je bil nastanek peronospore, da je peronospora se že pojavljala, smo mi bili zmožni odkriti, bom rekel, bolj kritične točke, kjer so imeli esko. Načeloma smo mi izbrali to ciljno lokacijo oziroma kjer smo izvajali ta pilotni projekt z namenom, da potrdimo, če lahko s temi novimi tehnologijami odkrijemo esko, tako da smo potrebovali res nasad, kjer je eska že prisotna. Tudi sami so že vedeli, točno so imeli detektirano, v katerih območjih je bila eska prisotna. In res smo pol videli drastično večjo prisotnost stresa na tistih delih, kot pa samo na drugih delih, kjer je bila prisotna peronospora. Seveda smo pol na terenu videli tudi, da je bila zelo velika razlika v teh meritvah, odvisna tudi od sorte. Nažalost, nimam zdaj tukaj nobenih, bom rekel, terenskih posnetkov, lahko samo takšne vidimo, tako da mi boste nažalost morali verjeti na besedo. Se pravi, če gremo mogoče še na en drug primer iz sadjarstva, tam pa imam mogoče malo bolj zanimiv primer. Z podjetjem Eurosad smo nekje v istem časovnem okvirju tudi vzporedno delali pregled nad njihovim sadovnjakom, namreč na sadu jabolk smo odkrivali krvavo uš. In moram reči, da smo odkrili še nove pojavitve, ko jih oni tudi s prostim očesom niso opazili. Namreč naredili smo primerjavo klasične detekcije in pa štetja dreves v sadovnjaku, ko pač gre tehnolog skozi sadovnjak in išče pojavitve in jih, bom rekel, ročno zabeleži. Smo potem naredili vzporedno primerjavo z podatki, ki jih lahko pridobimo na tak način z droni ali sateliti. V tem primeru smo uporabljali samo drona. In smo videli, da smo dejansko videli več, kot pa se je tudi na prosto oko videlo v samem nasadu. Namreč šli smo gledati na točno tiste točke, ko so pač pokazala stresna stanja in nam nadaleč so nam zgledala čist zdrava drevesa, vendar smo videli, da na spodnjih straneh listov in pa na spodnjih čist skritih vejah je že bila prisotna krvava uš, kar pa je očitno že povzročalo dovolj velik stres, da se je pokazalo na celotnem drevesu. Se pravi, ta tehnologija nam pol pri detekciji takšnih območij pa to lahko pomaga, še posebej recimo, če se pogovarjamo o eski v vinogradništvu, kjer lahko mogoče že v
zelo ranih fazah odkrijamo ta stresna stanja še prej, ko se ti simptomi vizualno pokažejo. Nam lahko pomagajo pri, ne vem, preprečitvah širitev nadaljnjih te bolezni, če se lahko tako izrazim, se pravi, da se pravilno izvajajo mehanska dela, da se razkužujejo pripomočki in tako dalje, ali pa če so kakšne druge bolezni, na primer, da se lahko ciljno, ne vem, potretirajo, poškropijo, se pravi, se s tem znatno lahko generirajo znatni ekonomski prihranki na področju fitofarmacevtskih pripravkov. Seveda še pol tukaj lahko vzamemo v obzir za različna, ne vem, ciljna foliarna gnojenja, recimo, če je na katerem delu manjka kakšnih bom rekel, bolj sodobni viri podatkov za to brezkontaktno opazovanje in monitoring, kot so recimo vremen. Na potencijalne nevarnosti. In seveda z nekim namenom, da se pridelovalcu na eni strani zmanjšajo stroški in pa da se tudi še bolj poskrbi za naše okolje. Tukaj recimo na tej že z obstoječo mehanizacijo, sedaj na področju poljedelstva so že, bom rekel, zelo razvite tehnologije za samodejno izvajanje nekih ukrepov, se pravi traktorji, ki strosilci dejansko sami vozi sami vozijo po parceli in avtonomno prilagajajo izmet umetnega gnojila, prav tako recimo za škropljenje se samo posamezna območja lahko poškropijo ali pa se z različnimi ti drone enkrat zakonske podlage, ki bi nam te stvari omogočala. Vse pa že dela na tem, da se bodo tudi pri nas naredili prvi testi za res ta ciljna škropljenja. In pa predvsem mogoče bodo uporabni ti droni v tistih primerih, ko bodo recimo, ne vem, bolj deževna obdobja, ko se ne bo moralo iti z mehanizacijo v nasade, ker bi se pač povzročila prevelika škoda na tleh. In bi takrat recimo zelo bilo dobrodošlo imeti to tehnologijo, da vsaj omili nastanke določenih bolezni, če ne že popolnoma zatira. Tako da vse gre v tej smeri digitalizacije. Je na eni strani res, da vsa ta digitalizacija predstavlja zelo
potrebno biti vsega, da bi se te tehnologije lahko uporabljale v praksi. Toliko na kratko iz moje strani. Hvala, zahvaljujem se vam za pozornost. Če še so slučajno kakšna vprašanja, sem vam na voljo sedaj tudi, lahko vsi. Kolega iz zavoda, tako da ja, hvala lepa.